Ko se ti utrne vprašanje, so tu okay, dajmo. Radovedne štiri. Na mesto, da bi naprimer šel na Google, to vprašaš radio. To pa znamo. Radio vedni. Vačeni ljudje iz radija, ki so preveč radovedni. Kaj se skriva v tej vrečki? Ja, tukaj je potička z orehova z rozinami. Ta teden sem se odpravila tja, kjer pridne roke izkušenih pekov in njihovih vajencev skozi vse leto oblikujejo različne pekovske izdelke. V tem obdobju pa vse diši po klasiki, ki v večini slovenskih hiš ob praznikih ne sme manjkati – potici. Sem Mojca Smerajec, predavateljica na BIC Ljubljana, na Višji strokovni šoli in učiteljica strokovnih predmetov na Živilski šoli. Dobrodošli. Evropska komisija je aprila lani odobrila zaščito slovenske potice kot tradicionalne slovenske jedi, pri postopku pa je sodelovala tudi moja današnja sogovornica. Zaščiteni so tako ime slovenska potica, kot tudi tradicionalna oblika in receptura za 5 različnih nadevov. Za orehovo, orehovo z rozinam, rozinovo, pehtranovo in pehtranovo skuto. Strokovnjakinjo za potice Mojco Smerajec pa tokrat nisva pekli, ampak računali. Zanimalo naju je namreč, kaj vse se skriva v eni potici. Najno izhodišče je bil tradicionalni slovenski recept za orehovo potico iz 1 kilograma pšenične moke. Za 1 kilogram bele pšenične moke rabimo približno 1,5 kilograma pšenice. To je 35.000 pšeničnih zrn, ki jih pa lahko pridelamo na 2 do 3 kvadratnih metrih njivskih površin. Če nadaljujemo z orehi, nekako je nepisano pravilo, da za 1 kilogram moke, da je nadev dovolj bogat, uporabimo 1 kilogram orehovih zmletih jedrc. No in za ta kilogram rabimo 2,5 kilograma orehov z lupino. In eno orehovo drevo, takrat v polni rasti, približno 10 let staro mora biti, da letno 50 kg orehov z lupino in za našo potico je potem uporabimo, se pravi, 5% od pridelka tega orehovega drevesa. Naslednja stvar je mleko. Mleko uporabimo pri testu in pri nadevu in tudi nekaj masla, ki ga dobimo iz mleka. Se pravi, za to potico uporabimo 1,5 litra mleka in vemo, da ena molznica, taka povprečna, dnevno da 30 litrov mleka. Se pravi, tudi tukaj je 5% količine njene proizvodnje, dnevne. Jajca so naslednja stvar. Zdaj, količina je 6 kosov. Ta količina 6 kosov je ravno toliko, kot jih znese ena kokoš nesnica v enem tednu. Porabili bomo tudi 0,5 kilograma sladkorja, in za to količino sladkorja porabimo 3,5 kilograma sladkorne pese. Pri tem vemo, da dobimo iz sladkorne pese 15% sladkorja na njeno težo. Pridelek sladkorne pese je poprečno 60 ton na hektar, se pravi, za sladkor, ki ga bomo rabili za našo potico, bomo mogli pridelati sladkorno peso na dobri polovici kvadratnega metra. Slabe 4 kvadratne metre zemlje za 35.000 pšeničnih zrn ter 3,5 kilograma sladkorne pese. Dvajsetina letnega pridelka odraslega oreha in dnevne proizvodnje mleka ene krave ter tedenska količina jajc, ki jih znese ena kokoš. Malo kvasa, nekaj začimb in ščepec znanja pa imamo orehovo potičko. Tradicionalna slovenska potica se praviloma peče v okroglem pekaču z luknjo v sredini, potičniku. Najstarejši nam znani recept za potico pa je objavil Janez Vajkard Valvazor v svojem delu Slava Vojvodine Kranjske že pred 333 leti. Radio vedni. Zdaj se nam pa že mudi. Čaka nas novo radiovedno vprašanje.